Pozdravljeni. Sem Milan Kuš. In Matej Brasoče. Nahajamo se na igrišču v Nazrijeh, v Sloveniji. Že nekaj časa se tu krožijo govorice, da tukaj straši. Ja, po teh govoricah sledeč smo ugotovili, da naj bi strašilo ravno tu, v tej hiši, kjer naj bi imeli prebivalci Nazrija športno društvo. Da, sedaj smo prišla sem, da malo raziščema, ali so to le govorice, ali je to res? No, pa pojdiva, gospod. Pojdiva. To se nahajamo na frontalnem delu hiše, kjer je tudi vhod v društvo. Domačini predvidevajo, da so vzroki za strašenje številčni umori in samomori, ki so se pripetili skozi leta obstoja te ustanove. Kaj se bomo odpravili v hišo? Kje se je zgodilo že... Ne! O, kaj je to? Kaj je to? To je skript! Učili smo se, da bomo čez noč pustili tu kamero in bomo pozvali, če bo kamera kaj zaznala. Thank you.